Dober dan, od srede do srede začenja v sezono 2024. 24. 24. Ja. A sem rekel 23? Nekaj sem pomutil. Nisem mutil, 24 sem rekel. Okay. Tam pri 2000 sem se mi je zataktil. Okay. Da, lej, prejšnji teden sva imela pogled nazaj, greva gledati naprej. Ena konstanta je, ne, da imava pred sabo prestopno leto. Mislim pa, da to dejstvo ni nekaj, o čemer bi mi dva diskutirala. Ne. Preskočva, se pravi, preskočva 29. februar in pejva na situacijo, ki se je izrisala z dvema vojnama nedalec stran. Ne? Ne kaže, da bi bila situacija v letu 24 kaj bolj mirna, kot je v tem trenutku. Ravno obratno, tako iz Izraela kot iz Ukrajine prihajajo glasovi, da bo šlo za dolgotrajne vojne. Izrael celo razlaga, da gre za tek na dolge proge. Še ena stvar se je zgodila za mnoga leta. Na CNN-u sem prebral, ker so pač delali temu, a ne, da je kitajski predsednik Xi, se reče, ne? Ja. No, da je prvič po letu 2014 povedal, da gre gospodarstvo slabo, se pravi, da gospodarska rast pod pričakovanji. Da je mrzlo. Da je mrzlo, da se ohlaja, da se bo brezposelnost povečala. In hkrati, ko je to povedal, je povedal tudi to, da so Kitajci ena družina in da je čas, da se združijo s Tajvanom, da se Tajvan združi z njimi, boš povedal. Ne? Skratka, to je že najava enega, dost jasna najava, ker tam po naključju, ne, tam besede ne padajo po naključju. Ne? Pomeni, da gremo v še eno žarišče. Ne? In pomeni to, da se bo pač neko strateško zaostrovanje gospodarja prstana, ne, to je Združene države Amerike, ki je do zdaj urejevala pač svet na tem koncu sveta, da bo pa, tako kot je že preselila svoje flote, ne, že dolgo časa nazaj v Kitajsko morje oziroma tam nekje med Avstralijo pa Novo Zelandijo pa med Kitajsko, da se bo tam spet začelo rožljanje z orožjem in pa z zmanjševanje prostora za mirno debato in recimo verjetno tudi za notranjo demokracijo v Združenih državah Amerike, tako kot je zdaj ni možna notranja demokracija v Izraelu, ne? Tako kot že zdaj skoraj, da ni možna zaradi izraelskega napada na Palestino kot posledico pač Hamasovega napada na Izraela, ne, ni nikakšna debata že več možna v Združenih državah Amerike, ker brezpogojno podpirajo to, kar počnejo, kar Izrael počne, pri čemer retorično stalno nežno opozarjajo, da bi bilo dobro, ne, če ne bi streljali po civilistih, ne, padajo pa ameriške bombe, ne. Hkrati imamo pa Evropsko unijo, ne, ki ne ve točno, kaj bi počela z Rusijo, kaj bi počela z Ukrajino in kako bi poenotila kriterije, ki jih je vzpostavila z obsodbo Putina kot vojnega zločinca, hkrati pa z obračenjem glave v stran od Netanjahuja, ki pa ni popolnoma nič manj zločinski. Ne. Je pa zanimivo, ne, da je Južna Afrika vložila zadevo na eno od mednarodnih sodišč v Hagu s pobudo, da se oceni, ali v Gazi teče genocid. Ja. Ne? Verjeten v teh geostrateških kombinacijah poteza tako imenovanega svetovnega juga, ne, ko pa paradoksalno postavlja kriterije, ki jih je svoj čas po celi zemeljski obli skušal izvažati zahod. Ne. Zdaj svetovni jug uči pravzaprav zahodne države, kako se loteva tematik, ki vsebujejo elemente genocida, ne? Se pravi, pred mednarodnim sodiščem. Ne? Ja, mislim, predvsem v svet upravičeno, tudi tisti, ki so manj demokratični, upravičeno pričakujejo kriterije, ne? Če se jih že izpostavlja vedno znova, ko gre pač za določene primere in to upravičeno, ne? Potem te kriterije morajo obveljati tudi v primerih, ki jim niso ljubi.
Izrael očitno je, Izrael očitno zelo neljuba tema, ne, za zahodno demokracijo. Očitno je zelo vpliv Izraela oziroma teh lobijev za žrt v zahodne demokracije. To postaja zelo očitno. Bo pa zanimiv, ne, veš, v kolikšni meri bo to tema predvolilne debate na evropskih volitvah. Jaz mislim, da sploh ne bo, ker bodo nepač... To je tabu. Jaz prvič, deloma je mogoče tabu, deloma se bojijo očitkov antisemitizma, ne, zato ker če samo A od, ali pa S rečeš od semitizma, ne, da v tradiciji, ne, pa takrat začne, očitki začnejo že na zalogo deževati. Ne. In recimo, medtem ko na drugi strani, ne, se pa lahko pobija ljudi, a ne, in se ignorira praktično vsak poziv na to, da je to popolnoma nečloveško, da se to ne sme dogajati. Ne. Če ugotovimo, da je od koliko je zdaj že 20 tisoč mrtvih, ne, že več ja, kot 22 tisoč mrtvih, ne, in je od tega, ne vem, 60 in več odstotkov žensk in otrok. Tukaj se neha vse, ne, in da se odprto že govori o tem, da jih je treba pregnati ven iz Palestine, ne, Palestince, mislim, če kdaj bi se zdaj Združeni narodi in sploh svetovna skupnost morala oglasati, ne, in to ne glede na kar koli. Slovenija ima priliko, ker je v varnostnem svetu, da kakšno reče. Slovenija bo pač, se veš, kako bo Slovenija naredila, bo, pazila bo, da bo na varni strani, vendar dokler je ta stran še varna, ne. Ampak upajmo, no, da se bo to zgodilo, ne, ampak bolj problem je to, ne, ker, kot kaže, v letu 2024 in naslednjih letih bodo standardi najbolj demokratično razvitih držav začeli, mislim, ne začeli, bodo padali tako, da se lahko zgodi, jih ne bomo več prepoznavali, ne, demokraciji namreč. Ne. Združene države Amerike so zdaj prvi primer. Evropska unija bo drugi primer. Ne. En od standardov je olimpijsko premirje. Imamo olimpijske igre, imamo avgusta v Parizu. Če sklepam potem, kar govoriš, olimpijskega premirja tokrat ne bo. Mislim, tisto, kar je zanimivo, ne, veš, je to, da je v preteklosti se dogajalo, da je Putin dvakrat neposredno po olimpijskih igrah začel vojno. Neposredno. Ne, neposredno. Par dni za tem. Ne? Ja, ne, se pravi, Krim je zgodba, ki se je zgodila neposredno po Sočiju. Tako je. Ne, medtem, ko Ukrajina se je prav tako zgodila neposredno po zimskih olimpijskih igrah. Ja, to je, ampak to je nek kulturni standard, ki ga mislim, da sploh več ne moramo pričakovati. Jaz mislim, da se na to več ali manj vsak doži od akterjev teh požvižga. In če se bo mogoče Kitajska tega držala. Dobar, ampak ko omenila sva že evropske volitve, imamo pa super volilno leto. Dobro, pustva ruske volitve, kjer rezultat lahko zdele že odkljukamo. V glavnini odkljukava, razen če greva stavt, koliko odstotkov bo Putin dobil, greva stavt, ma ne, ne greva. Koliko jih bo dobil, nad 100 odstotkov? Ja, dobro. Ti staviš, da bo nad 100. Jaz stavim, da bo pač zmagal. Dobro. Tako. ZDA. Združene države Amerike imajo pa problem, ne, ker dejansko ga imajo, ne, mislim, notranja demokracijo zdaj rešuje pravna država v smislu častnih ljudi, ki vzdržujejo formo, ki je nekoč veljala za sveto. Ne. Napad na kongres je natanko nasprotno od tega in to, da zdaj poskušajo določene države in pa instance v določenih državah preprečiti sploh kandidaturo Trumpu, ne, je en zelo zanimiv poskus debate v notranji demokraciji, ne, ker pač tisti, kako je že bila tista, ne vem, prava obranilka, kaj, ki je rekla, da ona povesti ne more drugače kot tako ukrepati. Skratka, tam še govorijo govorico profesionalne časti, ljubezni domovine, ki zahteva žrtvovanje, ne glede na to, a tebi škoduje ali ti ne škoduje. To je še stara govorica, ki je bila razsvetljenska govorica. To je bilo nekaj, kar je delovalo, ne. In pa avtonomije, ne, avtonomije sodnikov, avtonomije novinarjev, avtonomije... univerze.
univerze recimo, ne? Čez mizo. No, no vidiš, in začniva z avtonomijo novinarjev, sicer to ni Amerika, ampak je Anglija, ampak da v Guardianu odpustijo karikaturista, zato ker je naslikal in to v dost nežnih oblikah za ponovitvijo enega judovskega karikaturista v zvezi z Vietnamom, ne? In na trebuhu naredil gazo, ne? In zato izgubi službo, oprosti, tukaj se meni Guardian neha in se vprašam, kateri kapital je močnejši od svobode govora pri njih, pri Guardianju. V tem primeru zdaj imamo pa predsednico Harvarda, Claudine, mislim, da je ime gej, ne? Ja. Temnopolta celo in ženska. Ne? Nekaj mesecev rektorca. Ne? Ja, tam je ne pol leta. Rektorca bi rekel v ameriškem sistemu je predsednica. Ja, ja predsednica, ne, to ja. Pravi rektorca, ne? In skratka, kako lepo so poskrbeli za agendo, ne? Da dejansko vse špila, temnopolta je, ženska je in tako naprej. Ne? Po toliko letih, mislim, malo jih je. Ne? Ampak ne sme pa zagovarjati pravice študentov, da demonstrirajo proti vojni v Palestini. Ja, ampak za začetek se ona postavlja za svobodo govora. Ja. To je ključno. Potem se je za svobodo in za avtonomijo univerze, za avtonomijo vednosti in vse te stvari, ki sodijo zraven. Skratka, nekaj, kar prihaja ven iz zakladnice razsvetljenskih vrednot. Ne? In to, ne, da je ona morala odstopati, ne, zaradi tega, ker je kapital rekel, oziroma ker so veliki donatori rekli, da ne bodo več prispevali kapitale in da je Harvard počepnil, ne, to pokaže, se pravi, kot ena najbolj uglednih institucij v Ameriki, ne, sploh, ne, se pravi, z enim največjim ugledom, pokaže na notranje momente, po katerih je, kako ti ne rečem, po katerim bo na koncu si bo ves kapital podredil celovednost. Ne samo svobodo govora, celovednost, celo univerze. In tukaj smo zdaj v tisti agendi in jaz mislim, da leto 2024 treba to temo dejansko odpreti tudi v Sloveniji. Ne? Koliko je vednost lahko še avtonomna in koliko je vednost sama za sebe še vrednota? Ne? Vednost pač, svoboda govora, ja, ampak tudi vednost. Ne? Ker, kaj je največji greh Evropske unije v zvezi z navodilami, z intervencijami v šolske sisteme, a ne? Da je treba narediti bolj uporabne, da je treba bolj povezati z gospodarstvom, da je treba bolj sodelovati z tem, kako bodo ljudje potem delali svoje karijere. To govoriš o reforma Bolognese. Prvič to, drugo, kar je pa celotna intenca pač Evropske komisije in pa Evropske zakonodaje, ki bogato financira recimo študije, ki se usmerjajo v umetno inteligenco. Ne? Medtem ko študije, ki se usmerjajo v vzpostavljanje avtonomnih osebnosti na podlagi čiste vednosti, tako kot je bila pač intenca Humboldtske univerze, a ne? Vednost zaradi vednosti, ki vzpostavlja subjekte, kar pomeni samostojno razmišljajoče ljudi, ki potem lahko ustvarjajo državo, lahko ustvarjajo družbo, lahko ustvarjajo jutrišnji svet. A ne? In to je in tle na Harvardski univerzi smo zdaj videli logične posledice te trajektorije, če se po ameriško izrazim. Tega so sledja dogodkov, ki peljajo na koncu v izbris svobode govora, v izbris pravice do protestov. Zahtevati v to, da od predsednice oziroma rektorice, da se politično opredeli, se pravi, da diskvalificira vse ki povejo kakršnokoli besedo proti Izraelu, ki med tem pobija otroke. Kam smo pa prišli? In koliko časa bo vzelo, da bo to iz Washingtona prišlo v Brusel in iz Brusela v Ljubljano? Samo to vprašam. Ne? Zdravstvo, številka ena, šolstvo, številka dva, naslednja tema. Da, zanka se pa zgodi v Izraelu, ne? Ko sodna oblast reče, načrtovane reforme pravosodja, ki jih je hotel Netanjahu speljati, niso dopustne in je sodstvo bilo tisto, ki je pravzaprav Netanjahuju spodmaknilo načrte,
zaradi katerih se je v zadnjem letu znašel pod ostro kritiko, dajmo reči, zmerne liberalne struje v samem Izraelu. Ne? Tako da v Izraelu je prišlo do nekega zanimivega momenta, ki ne pa lahko pripele ne nazadnje do tega, da se Netanjahuja zaradi korupcijskih zadev, da se razumemo, ne zaradi vprašanj, ki se tičejo Gaze, da se znajde pred sodiščem. Ne? Jaz celo verjamem, da se bo Izrael ta proces nadaljeval. Jaz celo verjamem v to, da je zavest sodnikov, izraelskih sodnikov o avtonomiji lastnega sodstva njihova prioriteta in da se potem zgleduje po ameriški, po evropskih, skratka po zahodnih. A ne? Ampak to ni enako kot pa kapital, ne? Ker judovski kapital pa judovsko sodstvo recimo ali pa se pravi liberalna avtonomija intelektualcev, to sta dva različna para čevlov, ne? Ker judovski intelektualci so bili vedno prebojniki, oni so bili v teoriji, a ne? Kar kol hočeš, to so bili najboljši filozofi, to so bili najboljši misleci, znanstveniki, vse kar kol hočeš, ampak kapital, ne? Kapital, ki poriva ta trenutek in vodi igro in v bistvu intelektualce daje v stran, ne? Ta je problem, ker v Ameriki je očitno judovski kapital, se pravi, da ne bom rekel judovski, to se zelo narobe sliši, kapital judovskih teh industrialcev ali pa kogarkoli, ali pa mogoče bančnikov ali kogarkoli že, ne, tako močan, da lahko prebrne Harvard, ne, prebrne univerzo. Ampak še enkrat, ne, tukaj je treba recimo dati zelo, zelo jasen poudarek, ne, imamo časopisje, recimo New Yorker, ki ga prav tako ureja judovski urednik. Ne? In je v redu. Ali pa judovski novinari in novinarke, ki so izrazito kritični do tega, kar se dogaja v Palestini, v Gazi, izrazito kritični do izraelskih oblasti. To nikoli ne bomo zlasti v luči zgodovine pa holokausta. Nikoli ne bomo mogli zadost poudariti, da je judovstvo ali pa judovska nacija ali kar kol, da je to besedo treba z skrajno previdnostjo uporabljati. Ravno zaradi tega, ker lahko nekateri, ki so po nekem ključu zgodovinskem, ne vem zakaj, ena od teorij je pač ta, da ker jim je krščanska Evropa prepovedovala imeti nepremičnine, so se vrgali v bančništvo, trgovino in naredili strašne presežke. To so neke teorije, ki lahko držijo, lahko ne, lahko delno držijo, to ne vem. Ampak treba je zelo jasno povedati, ne? Da najbolj napačna stvar, ki se je zgodila v 30-ih, v 20-ih letih že, ko je prišlo do tistega brutalnega antisemitizma, se je iz kritike kapitala preselil v kromosome, po domač poveda. Enostavno so rekli, da so ljudje po svoji fiziognomiji in po svojem poreklu ne ljudje, da so pod ljudje, ali kakor kože. Ne? In potem je lahko prišlo do holokausta. To je popolnoma, ampak ravno v imenu tega antisemitizma oziroma proti-anti-antisemitizma, ne, je treba preprečati, da anti-antisemitizem ne pripele do novega antisemitizma, ker to je natanko to, kar proizvaja zdaj palestinski vprašanje. To sem pa jaz moral narisati, mislim, da bom razumel tole tvojo negacijo, negacije, negacije, negacije. Približen tako to gre, ampak če čist poenostavljeno povem, Netanjahu bo poskrbel, da bodo ljudje v Evropi ali pa tisti prikriti antisemiti rekli, no, a smo vam povedali, prav smo imeli. Že takrat, zakaj nismo takrat projekta do konca spela. Ne? In to je natanko zdaj ta logika, ki jo pa on uporablja proti palestincem. To se pravi, on je v bistvu ves čas podpiral Hamas, a ne, to je dokazano, da ga je podpiral, zato da zdaj lahko obračuna z vsemi palestinci. In povratna zanka bo poskrbela, da bodo palestinci dejansko začeli podpirati Hamas iz sovraštva do tega, kar se do krivice, ki se jim je zgodila. Ne? To je nekaj, kar je treba. Mislim, to, kar je Žižek naredil na frankfurtskem sejmu, ona je bilo pogumno dejanje in mora biti standard. Temu se je treba upreti. Pa ne v imenu nekih neumnih antisemitističnih pavšalizmov. Ne, ne mi smo, dajva reči tako razsvetljensko, v smislu francoske revolucije ali pa krščanskega izročila, ne, evropskega. Mi smo bratje in sestre. Ne, ne moreš ti gledati na jude kot na ne brate ali karkoli, ne, ampak prosti, kar je narobe, pa narobe in tukaj ni popuščanja. Ne. In če imate svoje ekstremiste, jih prosim, jih bomo skupaj pospravili, jih bomo dali v oklepaj. Mislim, moramo to imeti pravico in možnost, zlasti recimo v svobodi govor v medijih, to, kar zdaj mi dva počnejo, da to zelo nedvoumno in jasno povemo,
in brez da bi bili za to sankcionirani. Ne? Kaj smo pa prišli, če je to tako? Ne? Se, v Sloveniji je vse živo narobe, ampak take stvari pa očitno lahko še govorimo. Mi lahko Janšo šimframo. Mi lahko govorimo o kateremkoli politiku, a ne, take in drugačne stvari. To vendar zato nas še niso pobili. Ne? Zato nas še niso začeli služb metati. Ne? Diferencirali. Ja, diferencirali, rečemo. Ne? Ja. Skratka, to so neki osnovni standardi, ampak to je lepo, če so to neki osnovni standardi. Treba je pa se zazreti v jutrišnji dan in pokazati, kam nas pele tiha logika podrejanja interesom kapitala. Kakor se to abstraktno sliš, postaja zelo konkretno. Evo, na Harvardu je beseda meso postala. Kolega Markeš, hvala za tokrat. Imela sva še nekaj v planu, ampak bova to za naslednji teden prihranila. Srečno nasvidenje. Srečno.